igral 2-2. 2-2, a se ti ne zdi, da nas je malo premalo? Pa lej, koliko jih je v telovadnici. Zber se enega. Saj res, grem kar na lov. O, kakšna izbira. Katerega bi izbral? Gospa ravnateljica, bi vi igrali z mano? Ja, jaz imam visoke pete, res ne. A da ne? Ja, katerega pa naj potem izberem? Vi, gospod, pa izgledate tako, kot da bi znali vreči na koš. Bi vi igrali z mano? Bi, če je res treba. Potem pa le pridete z mano na oder. Joj, meni pa tako začela noga boleti. Zdi se mi, da ne bom mogel igrati. Bi vas pa z veseljem nekaj vprašal. Rodili ste se v Trbovljah in pri rosnih 10 letih vas je za košarko navdušil vaš profesor.